Gasilsko življenje v Šulincih ima dolgoletno tradicijo, vaščani so se namreč pred več kot 80 leti odločili, da bodo pravno formalno ustanovili društvo, v katerem se bodo družili enako misleči in tako tudi bistveno pripomogli pri varovanju domače in okoliških vasi v primeru požarov ali drugih naravnih nezgod. Prvi člani društva so stopili skupaj za gasilsko mizo leta 1932, potem so ustanovili gasilsko društvo Šulince. Skozi čas so se spreminjali predsedniki, vodstva. Vedno je delovalo na prostovoljni bazi, vse, kar se je dogajalo, so bili kakšni prevzemi gasilske, motorne, brizgalne, avtomobilov, kakšne obletnice so, da so se slavile. Zaenkrat drugih dejavnosti nismo imeli, udeležujemo se vseh drugih prireditev, če smo povabljeni. Članov je 35, to so vpisani člani, aktivnih nas je pa nekje 15. Te smo redno aktivne, zbiramo se tudi tu v Vaškem gasilskem domu, ob sestankih, potem imamo redne občne zbore. Zdaj nekih podmladkov nimamo, zdaj glede na to, kak lep dom smo dobili oziroma nam ga je občina obnovila, prenovila, bomo se pa potrudili tudi v tej smeri. Ker društvo že desetletja uspešno krmari skozi svojo zgodovino, je seveda prav, da imajo za to tudi ustrezne pogoje. Vrsto let so tako vaščani kot gasilci čakali in si prizadevali za nov oziroma obnovljen dom, želja se jim je s pomočjo občine letos tudi uresničila. Ob tej priložnosti so se zato na posebni slovesnosti tudi skupaj poveselili ter se zahvalili vsem zaslužnim. Povabili smo vsa društva, katera so v občini, nekaj sosednjih društev, tudi pobrateno društvo iz Melav, pa prijateljsko društvo iz Kroga. Najprej bo sledil program, katerega smo si ga zastavili. Imamo nekaj govorcev, po samem programu pa bo zabava z glasbo. Priznanje bomo podarili vsem, ki so zaslužni bili pri izgradnji, gospodu županu, vsem gasilskim društvom. To so ene pohvale, mislim, za sluge, za vse, ko so pač tako glede smeri. Prenovljen Vaško gasilski dom je vsekakor velika pridobitev za številne ciljne skupine, namenjen ne bo namreč samo gasilcem, ampak tudi drugim vaščanom. To je Vaško gasilski dom, to je za nas ena velika pridobitev, za eno takšno malo ves in ne da namenjen samo za gasilce, namenjen je tudi za vse vaščane, uporabljali da so v gasilske namene in tudi za druge namene, kakšne prireditve o obletnicah, o poraznih rojstvih in vse druge namene. Tako da upam, da v tem smislu zaživel, da se stalno nekaj v njem dogajalo. Ja. Kot župan lahko povem, da je to zelo velika pridobitev. Z ozirom na to, da ta gasilski dom je kar nekaj let čakal na novo obnovo. Zdaj nam je to uspelo in prepričan sem, da so vsi ponosni. Seveda kot župan sem zelo ponosen na te dogodke, vesel, da v občini se zgodi takšna nova pridobitev in upam, da bo koriščena prave namene. O tem, da si krajani in gasilci Šulinec zares zaslužijo nov skupen prostor, so na slovesnosti ob predaji spregovorili tudi povabljeni gostje. Med njimi je bil tudi predstavnik Gasilske zveze Gornji Petrovci, ki je izpostavil dobro medsebojno sodelovanje skozi vsa leta. Tukajšnji krajani so si ves čas prizadevali za požarno varnost, kakor tudi za nudenje pomoči ob raznih naravnih in drugih nesrečah. Pri tem so jih vodile in še vodijo vrednote in lastnosti, kot so tovarištvo, plemenitost, pogum, nesebičnost, prostovoljstvo in humanitarnost. Ob vseh teh lastnostih gasilci potrebujemo tudi primerne pogoje za delo. Gasilci potrebujemo ustrezno gasilsko in zaščitno opremo za intervencije in primerne prostore za skladiščenje opreme in delovanje društva. Tokrat se lahko v Šulincih veselimo boljšim prostorskim pogojem. Vsaka nova pridobitev v društvih vedno pomeni nov zagon, novo motivacijo za delo in upam tudi nove člane. V imenu Gasilske zveze Gornji Petrovci in svojem lastnem imenu iskreno čestitam gasilcem
in občanom Šulinec ob novi pridobitvi. Želim vam, da ohranjate tovarištvo, plemenitost, pogum, nesebičnost, prostovoljstvo in humanitarnost v društvu, kakor so to člani društva ohranjali vseh preteklih, zdaj že skoraj 90 let. Pomagati sočloveku v stiski je tako plemenito dejanje, ki ga ni mogoče primerjati z nobenim dejanjem. Gasilci smo na to svoje delo ponosni. Gasilskemu društvu Šulinci se hkrati zahvaljujem za odlično sodelovanje z Gasilsko zvezo Gornji Petrovci in jim želim nadaljnjo uspešno delovanje. Središče vasi Šulinci se tako od letos naprej bohoti s prenovljenim vaško-gasilskim domom, ki so ga na slovesnosti blagoslovili tudi predstavniki evangeličanske, binkošne in katoliške veroizpovedi. Več o tem, kaj vse so v domu in njegovi okolici prenovili in kakšen finančni zalogaj je predstavljala obnova, pa župan občine Gornji Petrovci. Pa z ozirom na vse, kar je vidno danes, v notranjosti smo priredili čisto vse. Tudi opremili za fasado, z okolico, s parkirnimi prostori. V drugem letu nas čaka dograditev še enega dela in z tem dejanjem bomo seveda to središče vasi, te del občine, dali neko dodano vrednost in tudi vizualno sliko lepšo za vse tiste, ki bodo sem prihajali in to koristili. Vsaka investicija ima več delov. Eno je tisto, kar sprejemaš in si začrtaš, drugo je investicija, tretjič pa je nekaj obračun, končni del. Lahko pa povem, da v leti 2016-17, pravzaprav 17-18 je vrednost vseh investicijskih vlaganj v občini Gornji Petrovci, s tem vključno v gasilski domov okrog 800 000 evrov. In nek del sredstev je tudi za ta gasilski dom oziroma za to okolico. Težko je zdaj oceniti, ker nismo analizirali vse, vendar v sklopu vseh finančnih sredstev vse zadeve so sprejete v proračunu, tako da je to nekako stalnica v naši občini. Obnova in prenova vasi Šulinci pa se z vaško-gasilskim domom še ni končala. Pride tu ena terasa pokrita, za približno toliko možnosti, okrog 150 ljudi, lahko sedi na njej. Potem je otroško igrišče in pa ta levi del bo zgrajen v park. No, tu zgoraj, kjer zdaj stojimo, više, bo pa kovačnica in pa mlekarna. Predvsem mlekarna zaradi tega, ker pričakujem, da v naslednjih 10-20 letih bo sigurno se nekaj moralo zgoditi v kmetijstvu, predvsem pa drobnica in vse ostalo. In ljudje bodo imeli možnost kam pripeljati svoje pridelke in izdelke, potem pa tudi proizvodnja mleka bo imela možnost, da se to odkupi in da to mi vidim v tem eno priložnost in možnost.